Živjo! Za vse, ki nimate pri roki medenjakov ali pa jih nimate radi, imam nekaj lušnih alternativ za medenjakov tiramisu. Prva je spekola s piškoti, ki so prav tako praznični, imajo posebno aromo in so čudoviti. Druga, različne vrste kifeljcev, naj bojo to vaniljovi, orehovi, lešnikovi, tisti, ki jih imate radi ali pa jih imate pri roki. Ali pa zadnja, večna klasika, savojski ali baby piškoti.